Že lahko? Ja, pač ne, da sem danes tukaj v osebi občana in župana. Podpiram to zadevo, ker je nevzdržna in vse tisto, kar je do zdaj dogovorjeno, če se bo zgodilo v letu 2017-2018, bomo nekje zadovoljni. Je pa to upozorilo vsem inštitucijam, da v občini Mengeš, predvsem na tem predelu, je stanje nevzdržno in ga bo treba resno vzeti in stvar tudi dokončati. To bo in nezgrajen del bo. Pa tam toliko, samo 200 dobrih metrov. Ne, kilometrov. 7 metrov pa pol. Je še, pač ne, da smo bilo. To je to. Samo razbremeni pa promet, ne? Ja, vsej nam se gre predvsem za razbremenitev tovornega prometa, ne? To pa je, ja. To je neozdržno, ne? Osebno avtomobili, jasno, nas ne moti, ne? Ampak tovorni promet in predvsem tisti, ki zapušča avtocesto, ne? V Lukovici. Prečka skozi občine Domžale, Mengeš, Trzin ali pa Komenda Vodice in se priključ spet na avtocesto pri Kranju, ne? In se izognejo cestninskim pač dejatvam, ne? Obremenitev je pa na vseh teh naših cestah, ne? In to je pač nevzdržno. Kdaj se več škodno imamo živeti? In po vseh teh korespondencah, sestankih v letošnjem letu se pričakuje vsaj po izjavah ministra in sodelavcev v letu 2017 nekje v drugi polovici pričetek in pa z dokončanjem v 2018. To je obljuba, to so besede, ki so bile dane na resnih pogovorih, kaj bo od tega pa pač. Dajmo se presenetiti. Volitve, upajmo, da bo zaradi volitev, če drugo ne. Dajmo se presenetiti pa, da to bo. Ne? Dobro. Ajde, srečno. No, civilna inicijativa smatra, da bomo tok časa delali zaporo, dokler ne bo prišlo do ministrstva, da bi oni ukrepali. Da se tale kilometrček ceste naredi do kraja, kajti on pravi, da bo na veku ponud več potrebi, ampak za najcenejš varianta bila pa ta Mengeška, tale kilometrček je spravil, da bi komod naredil. To je spisem. Straje bomo pa tog časa, da kje ne bo res efektno, bomo dobili zeleno luč. Pa da se tam vih pri vaši hiši v tistem oskem delu, to se razpremeni, ker tam se tudi tovornjaki ne more srečati. To je to. Požremo pa ogromno teh plinov, ne. To čutiš na dvorišče, ko tole potegne noter vakonsko, to je obuknjeno. Še dobro, da smo toliko pri sebi. Pa tudi hiše imate čist na cesti, hiše tudi preslaje pa to, ne? Še kar je pa še nekaj hoš, tudi hiše nam razpokajo, ne? Zidov je poka, pa teh preslajev težko. To je za enkrat, no. Upamo na čim boljšo razrešitev, pa čim prejšo razrešitev. Se pravim, mi bomo ustrajati, da kje ne bo zelene luči od ministrstva. Hvala.